To sicer ni edina kolesarska pot, ki jo v občini Krško trenutno urejajo. Sodelujemo tudi s občino Kostanjevica na projektu, ki je sicer financiran z Evropske unije, gre za povezavo med občino Krško in občino Kostanjevica. Vrednost tega projekta je cirka 5 milijonov evrov in pa smo tudi partner v projektu povezave Blestanice oziroma Anž preko Koprivnice in Kozjega. Tukaj je sicer financer, glavni financer investitor je Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo, mi pa smo sofinancer pri tem projektu. V sklopu omenjene naložbe načrtujejo izgradnjo 19 kilometrov kolesarskih povezav, od tega 13 kilometrov v občini Krško in 6 kilometrov v občini Kozje. Kar nekaj teh kolesarskih poti bo povečalo omrežje kolesarsko, kar bo zelo dobrodošlo pri razvoju tega kolesarskega športa isto, ali pa rekreacije, kar se tudi pravzaprav zdaj v teh časih, ko je nekoliko več potreb po rekreaciji, se tudi zelo dobro vidi in pa so potrebe čedalje bolj povečane in so tudi naglašene.